Mislim, da je to ekipa 12 delavcev, vsi res grize en za drugega, tudi ko, ne vem, ko od glavnih igralcev ni ta prave igre, potem drugi povlečejo tu namest njih, tako da so res trn v peti, tudi v Euroligi. Tako da, kot sem že rekel, bo zanimiva tekma in pa gledljiva predvsem. Pa, kako bi rekel, Zvezda je pač je nevarna pod košem in na bekovskih pozicijah, tako da bomo mogli, vsak bo mogel dati 150%, če jim bomo hoteli parirati.